Še malo se pocrkljajva. Bil je večer in zunaj pred mišjo hiško je zahajalo sonce. Pridi, Mišek, je rekla mama, pa spravi zdaj svoje igrače. Skoraj je že čas za spanje. Ne morem ostati buden malo dlje, je vprašal Mišek in pomigal z brčicami. Sploh nisem zaspan. Mama se je nasmehnila. Prijetno topla kopel z mehurčki bo to uredila, je rekla. Zgoraj v kopalnici je voda pljuskala v kat in napolnjevali so jo mehki milni mehurčki. Mama je Mišku pomagala, da je splezal noter. Pljusk, pljusk, pljusk! Prijetno je bilo sedeti sredi lahnenih, penastih mehurčkov. Mama je stisnila Miška v velik objem in ga pocrkljala, medtem ko ga je zavijala v debelo, puhasto brisačo. Tako ogret in čist, zdaj pa v posteljo, je rekla, ko mu je pomagala zapeti udobno pižamo. Toda Mišek še vedno ni bil pripravljen iti spat. Pomirjajoč napitek ti bo ogrel trebušček, je rekla mama in ga odpeljala nazaj dol v kuhinjo. Pij z majhnimi požirki, Mišek, in počasi. V dnevni sobi sta se mama in Mišek stisnila skupaj. Mama mu je prebrala sanjavo zgodbico za lahko noč. Mišku so bile zelo všeč slike ladij, ki so jadrale na valovih. Ko je bilo zgodbice konec, se je mama spet odpravila z Miškom po stopnicah. Zdaj pa je čas, da gre spat, je nežno rekla. Še vedno nisem zaspan, je ugovarjal Mišek. Zajčkom vaju bom takole spravila v toplo posteljo in vaju pokrila. Prav kmalu bo zaspan, mu je obljubila mama. Mišek se je udobno namestil pod odejo. Zajčka je tesno privil k sebi, a čez minuto Mami, ne morem spati, je zaklical. Potrebujem pesmico za lahko noč. Tihim, milim glasom je mama zapela nežno uspavanko o čudovitem pomladnem vrtu. Nina, na, na, nina, nina, na, na. Miškove veke so postajale vse težje in težje. Lahko noč, Mišek moj, je zašepetala mama. Dobro spi. Le 2 minuti
minute pozneje pa je cip, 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 cip prihitel po stopnicah. Mami, je rekel, še vedno ne morem zaspati. Mislim, da se morava še malo pocrkljati. Mama je ovila roke okoli miška. Privila ga je v velik, mehek objem, s kakršnim znajo pocrkljati samo mame. In nato v še enega. Potem mu je na nežne brčice pritisnila poljub. Čas je, da se vrneš v posteljo, je rekla in odpeljala miška nazaj v sobo. Toda mišek je bil še vedno v skrbeh. Mislim, da zdaj ne bom mogel zaspati, je rekel. Kaj če pride pome pošast? Zagrnila bom zavese, da boš na varnem, je rekla mama. Lahko noč, mišek moj, mu je voščila mama in ga pokrila z odejo. Dobro spi. Naenkrat je mišek sedel pokonci. Kaj pa, če ne bom dobro spal? Je vprašal. Mama je prižgala miškovo zvezdnato nočno lučko. Samo svojo najljubšo zvezdico prosi za lepe sanje, je rekla. Zajček bo ob tebi med tem, ko bo spal. Mišek se je takoj stisnil pod odejo in si ob svoji zvezdici zaželel, da bi imel lepe sanje. Zaželel si je, da bi sanjal o pogumnih pustolovščinah z zajčkom. O svetlih, soncem obsijanih vrtovih. In o nežnih, kosmatih poljubčkih svoje mame. Kmalu so se mišku začele spuščati veke. Malo so se spuščale, dokler se niso povsem zaprle. Končno je mišek trdno zaspal. In njegova mama tudi. Nočko, pa lepe sanje, mišek, in mišja mamica.